Да, тут на два арта. Ням лайф. Ste se tudi vi postavili v vrsto za virtualni kruh. Ampak žal boste, kot ponavadi pri tako velikih pojmovnih in tehnoloških revolucijah Zahoda, pobirali zgolj drobtine. Boljše to kot nič. Cela zadeva deluje kot kakšen magnet zgolj na besedni ravni. Vsi upate ugovarjati nekomu, ki vas začne bombardirati s cyberpunkom. Nekomu, ki mu je vsaka druga beseda virtualno. Ali obstaja možnost generiranja čisto umetnih svetov na zaslonu računalnika? Zadnje gre za prekleto realen svet, ekonomije in politike.